Ta slika ima naslov Povečava, je iz leta 1969. To je bil čas, ko sem določene male skice, fotografije, risbice prenašal s pomočjo episkopa, povečeval. Meni se je zdela takrat zadeva velikosti kot vsebinski problem izjemno zanimiva zaradi tega, ker neka mala skica v prostoru, velikem prostoru je tako kot malo ali pa skoraj nič, medtem ko neka velika slika v iste formulacije je pa lahko monumentalno delo. No, zdaj smo pred risbami, potem grafikami, potem slikami, ki so jih mogoče na isto obliko, formo ali pa objekt naredil v veliko večjem številu, ne vem, ris je bilo barvnih, recimo tam okoli 20, ne, slik na platnu, tudi predvsej čez 10. Zdaj, ne gre za to število, ampak gre za variante, kako so se barve določenih sestav spreminjale. Ne. Šlo je za tista vprašanja, kot je v seriji Prostor, barva, igra, kjer se za zamenjavo barv stvari zelo spreminjajo in to je bilo neko zanimivo spreminjanje cele kompozicije slike, od recimo temno, skoraj črne slike do izrazito barvnih, zelo kontrastnih in tako naprej.